Kot vidite sami, se da je na pi pokazalo dve napravi, da ena s tem, da ena ne bi zna. To je zdaj v otroški sobi piska. Tale B6 pa ne. In zdaj, če dam še enkrat domov, lokacija, poveži, dodaj nove naprave. Spet ne dela. Čakajte. Poveže in upajmo, da bo to zdaj delal. Morda. Moram pa reči, da in smo že spet pri tem. Noč. Jaz vem, da nisem edini, ki vam to povem, ampak tole je za znoreti. In zdaj se zna zgoditi, da se bo še tisto, kar je bilo zaznano, zbrisalo. Bomo vsaj to napravo. Tako, zdaj v otroški sobi, pa v kuhnji mi je zaznal napravo, una v spalnici se pa enostavno noče povezati.
In isto. Tale je B6. Zbrav spalnice B6 in se noče povezati. Poveži, da vidimo, če bo to kaj zadeva. Morate razumeti, da sem vzel vas samo zaradi tega, ker je bilo daljinsko upravljanje oziroma z aplikacijo. In tole je vidite, posnetek je že 7 minut in več.